So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn the love for myself and go on, on down. See me for me. Danes imamo Mila Žizala zjutraj v trgovinico, ker Sančula si je zmisla za barvo za las in glavo pobarvala. Viš, kako dolgo še nisi pobarvala? Mislim, da sem se pobarvala novembra. Novembra? Ja, samo je pa filter v tem, da pač ta barva se hitro spravo. Aha, okej. Evo, nova barva za las in pa gremo. Ja, nič, te pa skočimo v trgovino. Tako pa si je Sančula nabavila barve. Kaj si, dve barve? Dve. Še preko pa začnemo z vlogom, vam pa moram povedati, da to te video je sponzoriral Surfshark. Surfshark je VPN, ki ti daje zasebnost medtem, ko ti surfaš po netu. Kaj to pomeni? Zamaskirati IP naslov, tako da tvoja lokacija sploh ni znana. Da vam tako povem na enostaven način. Če ti kdo hoče vdreti v računalnik, ti enostavno ne more, ker te ne more izslediti, tvoje lokacije ne najde. Ena velika zanimivost je tudi pri Netflixu. Vsi imamo Netflix, vsi ogromno pregledamo Netflixove filme. Kaj če vam pa povem, da z Surfsharkom lahko dostopaš še do več filmov, ki niso v Sloveniji. Ja, dejansko, Netflix ne dovoljuje vseh filmov v vseh državah. Surfsharkom mala malica, lahko dostopaš do čisto vsakega filma, kaj je bil kdajkoli posnet. Z Surfsharkom lahko celo dostopaš do strednih strani, ki so blokirane v tvoji državi. Da ti dostop do določenih spletnih strani z nizkimi cenami. Naprimer letalske karte, knjige, tu lahko dobiš kaj ceneje. Pa vete, kaj še je najboljše? Surfshark lahko uporabljajo čisto vsi v tvoji familiji. Ni omejitve, na vsakem telefonu, na vsakem računalniku, na vsaki televiziji se lahko inštalira aplikacija in ti lahko zamaskira čisto vse. Tako da končno je lahko tvoja identiteta skrita. Ampak to še ni vse. Če uporabiš Kikiu link, dobiš 83% popust. Plus 3 mesečno zastoj naročnino. To se splača, verjami. Povrh vsega tega pa imajo 30 dni refund policy. Če ti nisi v 30 dneh zadovoljen z Surfsharkom, ti oni vrnejo denar. Tako da ludiki, link je v opisu, klikni, kupi in uporabljaj najboljši VPN do sedaj. Ostanite varni na spletu. Sveži luftek. Kak malo pa še takle iti v naravo, malo se sprehodit. Kam boš povejal, Liam, kak gremo? V hišo, plasto. Aha, jaz sem mu povejal, da gremo na... Ja. Tisto, Halloween, tisto... Halloween, ja. Hišo. Ja, long story short. Jaz sem mu povejal, da gremo pod viadukt. To je most taki creepy, ko vrata odpreš spodaj, pa taka črnina lukna. In gremo raziskovat, tako v Halloweeni. Ja, pešička, vse kaj. Gremo. Mami, si ušupala iti v hišo? Ne. A ti bo prvi. Gremo. What the fuck, ljudeki? Kaj to? Kaj smo našli tule gor? Can somebody explain what this... Lubanja srne? Se srna napiknala sama? Se ni dvometrska srna. Ne, samo res tamle gor je napikena tista lubanja. What the fuck? Jem, kaj so tvoji predsotki? Kaj se je to zgodilo? Pa zaver zgubo. A ja, zaver je glavo zgubo. Seems legit. Liam, stop. Prišli smo pa prvo prepreko. Ali boš ti zmožen tukaj dol priti v tako dolino? O moj bog. Liam, bo že zmožen, samo če bo mami, to je pa druga zgodba. To je pa druga zgodba. Ne, mami gre prva, da demonstrira, kak je dolgi break. Jaz sem šla po štirih, pa grem po štirih. Po štirih je samo na onem fence dogleno. Spusti se, dol se zaženi. Olej, mami se je dolta zasmučala, dobro sem zasmučala se. Ker smo pa Mija bolj pametna od mamice. Priješ, peš, čist easy dol. Mami je šla po totem bregi dol, Mija z Liamčkom smo pa šla. Zdaj da vam jaz nekaj pokažem. Tamle dol. Jaz nekaj pokažem. My hands look like this, ne? So his can look like this. Ludeki, da vam povem. Tu je taka lepa vulka zemlja, taka lepa planjava. Sanja je rekla, da ko bo zaslužila dosti z OnlyFansom, tule kupi celo zemljo pa naredimo vilo tu. Rekla je, leto sem si kuma lahko barve za lasi prevošla, drugo leto sem lahko frizerja prevošla, čez 30 let pa mogoče kakega fičeka. Tole me spominja točno na tiste cajte, ko smo z Denisom snemala za Domovi Masters Modern Warfare 2. Start! Liam, strelal te bom.
pred nami še dolga pot, da prijemo do tistega mosteka, pa gremo noter v tisto hišo strahov, pod mostek strahov. Oh, srnice, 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 o moj bog, kake nogice imajo, skoraj imajo tako kosmate ko Sanja. Holy shit, ludeki, sredni česar, sred goše, smo najdli mi piknik plac. Nekdo ima tu piknik plac nared. Kamin, zasedet v naravi, lepo, holy shish. Tega nikoli ni bilo, ko sem jaz bil mali, ko sem tu skozi hodil na sprehode. Tu nikoli ni bilo tega. Tisti, kjer se je tole zmislo, en veliki thumbs up od Kikija. Tu bi še pa jaz nad bil na pikniki, pikolino, leto. Tu kot mali otrok sem jaz tule hodil na sprehode, pod tisti viadukt. Smučal se, igral se, vsaki dan. Zdaj pa tole vidiš, piknik plac. Kiki si že predstavlja, kako brača perodničke, pa če vapčiče tule. Kaj je bilo tam vaj? Mi smo prečkala, reko, kaj pa mami? Mami je uspelo. Mami, kak se počutiš, ko ti je prvič uspelo taki brek preplezat? Kaj veš, da smo že blizu tiste hiše strahov oziroma mosta strahov. Tu je most, tam je pa notri. Most strahov. Petka! Let's go! Hello, my name is Bear Grylls. I'm alone in the wild with my son and surrounded by cars. And there is my wife. So what should we do? The only obstacle is that mountain. The biggest mountain of them all. We need to climb it. And we need to eat. We walked miles and miles and then finally we reached a mountain called Erebon. Tanja, daj šenge boj, kaj si rekla? Daj šenge boj. Da ne bo pomit gor, ker so take štenge, kako ti greš dol. Ok, rekla je, da so to take štenge. To je kanal, da voda dol teče iz avtoceste, ja, access voda, da dol odteče po tem dol. Ja, lahko gremo gor. Ja, mislim pa ne. Samo ne po totih štengah, ker gremo po kanali. Uspelo nam je preklimbat toti big mountain. Mountain of Erebon. Gremo Liam, obo graje gor naprej. Ja! Lejte to, kakva višina je. Breakthrough filmi. Sedaj je končno napočil čas. Prišli smo do modrih vrat. Glejmo, kaj je tu notri. Lej, lukna. To je nekdo strelo. Z orožjem notri. To je strah, Liam? To je strah? Kaj je pobegnul? Evo, zdaj glih not, da bomo šli. Tu bomo tu pri vratah, bomo ostali. Kaj je strašno, Liam? Te je strah, ne? Ja, seveda, če je taki tunel črni. V glavnem, kaj je tu notri? Nič, tu ljudi popravljajo samo avtocesto, rihtajo, merijo in kaj druga vam ne povem. Prazn nič, tunel je do konca. Ja, Liam? Kaj? Kaj to dela, to so avti. Do to dela? Ja. Pošast. A ti te heca, veš, to avti, avti se gor v vrhi palajo, ne, pa dela dum, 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 ker rukne, ko avto to rukne, viš, ko rukne, kola rukne, dum, dum, naredi, ne, viš, avto se dela prek, to avti delajo, to niso pošasti, ampak ja, hiša strahov, what the fuck, je pa creepy, verjetno tu se ljudi kaki zadržujejo, ne vem, le, še nekaj, na računi so gor napisani, jo, kot jaz sem, neki džonki se zihem tu zadržujejo, holy shit, premagal si prvi strah. Ni strašno, tako je, ko si mislil. Ni, je strašno? Premagal sem strah. Bravo, premagal sem strah, superca. Gremo zdaj ven. In smo domu prišli. Fajn smo se naužili, naluftali smo se, jel ja? Smo se nadihali, lufta? Ja. Je fajn bilo? Si premagal strah. Tako da, ludeki, obvezno lajkajte video, komentirajte. Pa obvezno, ludeki, ne pozabi na Surfshark, link imaš v opisu. Klikni, kupi. In ostani varn. Vidimo se krk malo na naslednjem vlogi. Do takrat pa Kiki Family vas malo. Ajde, čau!